Ok, dobro jutro, danas smo u bistvu u Yucca Valley, Kalifornija. Včera smo prišli iz Los Angelesa. Pa smo mogli si auto rentat, imeli su full nezakomplicirane automate. Tako pa u Ameriki izgleda ako si rentaš auto. Ok, zdaj smo pa tudi na car rentado, pa je neki problem zaradi tega, ker nije dejanske osebe, kot se bi pogovarjal z njim. Samo robot je, na katerem je linija enega Američana, pa dobi slušalko, pa je to to. Da. Imamo zelo malo problemov. Pa smo dobili pa tako krav. Kojota, verjetno so videli prej, da smo videli njega kojota. S tem so ga malo sliko, tako da se bom še kako sliko dal noter, verjetno že pa. Zdaj smo pa tole v bistvu, gremo pa to plezat, to pa tam na drugi strani je še malo bo strmo. Drugače je tole full wake, oni kaj so kač, rattlesnakes, ne vem kaj so že. Tako da jaz nisem glih pravilno zdaj obut. A vrejo za plezat? A, tak za me zaprovat bo super. Ne bi se spodobil, da ne bi šel plezat. Ne vem, če znam še osmico narediti. E, ja se z obema štrikova moram pokazati. Čeprav, ja samo zemljo, ko da to prav, kjer ga imaš? Pinki. Ta svetlega. Ja. Samo ta svetlega bomo šla. Ok. Potakli. A few moments later. Zdaj smo pa konc z plezanjo. Mogoče malo več čujete, pa da ni ani lepa makina. Zdaj pa gremo sred. Puščava smo v tem trenutku. Explore in discover, hashtag. Kaj takega. Ja, to pa vidi samo v Ameriki. To je autodom. Če bi prijel v Ameriku, tudi so ful dore, malo pikoče. Po original mrtev zed. Na vseh tank štelah. Vem pa tako ameriško klasično hrano, pa nemško klasično hrano. Če iz Minkma, se smo v Minkma že. Ali kaj gara ste ono dole? Ja, pa res, glej, kaj ti je. Gledaj, ne vidi se, ja, mah se tole, tole, tole. Zdaj gre pa pori v Walmart moj. To je tak ogromno. 3:28 AM. We'll be right back.
ok, to je gotovo za današnji video. Sve sam dotio da nisam končao sanga vloga. Če se vam je zdajal dobar video, kliknite like, naročite se, če še niste naročeni, verjetno še niste. pa se vidimo jutri v naslednjem videu.